Družina Beckham bi verjetno znala bolje predstaviti tega prenovljenega Ivovka, ampak se boste morali zadovoljiti z mano. Ampak se vam v bistvu isto frizuro, kot je on imel enkrat, ki imel še dober okus. Torej, kaj bi takšni poš ljudje gledali pri takem avtomobilu? Najprej izgled, jasno. Ogledala so na mestu. Izgled urejen, tole je, oči tole. Daj, bom pa. Poleg tega je seveda pomemben tudi izgled avtomobila in Evoque tukaj nikoli ne razočara. Samo pogledajte to mogočno masko spredaj, pa ta velik napis Range Rover, pa te hude luči, ta majhna stekla. Res se slabše vidi ven, sploh nazaj, ampak lepi ljudje itak gledamo samo naprej. Moram reči, da je tudi armaturka zelo lepa. Čeprav so materiali večinoma umetni, je tole prijetno, mehko na otip, gumbi ponujajo dober občutek kakovosti. Edino tale sredinski zaslon, glede na cenovni razred, ponuja preslabo ločljivost. Grafika je pogosto precej kockasta. Sploh, če ga primerjam s tem novim medmerilniki, ki je res top. Ostra grafika, veliko podatkov, zelo v redu. Zelo lep dodatek iz Jaguarjev je ročica, pardon, gumb menjalnika, ki se ob vžigu zelo dramatično dvigne. Sicer to vedno traje, ampak nam, ki smo lepi, se nikamor ne mudi, ker drugi čakajo na nas. Ampak tale Evoque ni počasen. Dvolitrski dizelski TD4 ima 132 kW moči, to je 180 konjev in je daleč od podhranjenosti. Prav lepo se premika, edino malo bolj miren in tih bi lahko bil sploh pri večjih hitrostih. Menjalnik ima 9 prestav in ga lahko pohvalim, so pa pri nemški konkurenci še boljši in še hitrejši, predvsem pa prestavljajo bolj nežno. Malo bolj me moti precej umeten občutek na volanu, ki ves čas sili nazaj v sredinsko lego in je premehak, ko zavijate. Sploh pa je vodljivost zelo dobra za tip vozila, da se razumemo. Udoba ni, to je jasno, tudi po zaslugi 19 palčnih platišč, ampak verjetno vam je jasno tudi, da za lepoto ni prav noben problem potrpeti. Tole tudi ni avtomobil za velike, dejansko ravno zame idealen, so se zelo lepo ujela. Ampak, kot sem povedal že veliko krat, lepe stvari enostavno pašejo skupaj. Kaj, cena vas zanima? Ne razumem sicer zakaj, ker lepe stvari enostavno nimajo cene, ampak od 57.500 € dalje, brez dodatne opreme.